Lep pozdrav sem še z najine strani. Najprej najlepša hvala organizatorjem za tak čudovit dogodek in seveda za povabilo in za priložnost. Še posebej nama je danes v čast, da lahko predstaviva, kako, na kakšen način se midva ukvarjava z robotiko, kako predstavljava robotiko, kajti smo v Kočevju in Kočevje nekako postaja metropola robotike, saj vemo, da sedaj v Kočevju izdelujejo tudi robotske roke, podjetja Jaskava. To je tudi robotika, to so tudi roboti, s katerimi se midva največ ukvarjava, ampak na majčken drugačen način, se pravi, midva učiva robote nekaj kreativnih aplikacij. Se pravi, naši roboti lahko rišejo portrete, to lahko tudi danes poskusite, in potem imajo tudi takšne razstave. Tole je ena velika razstava v galeriji Velenje, kjer smo čez celo steno postavili na ogled grafike robotov oziroma risbe robotov. Seveda so obiskovalci spraševali, kdo je avtor teh risb, tako da smo prišli še dvakrat, kjer smo potem tudi demonstrirali, tako da so lahko obiskovalci galerije dobili svoje portrete. Potem smo seveda naučili našega Jaskija, tako ga imenujemo, tudi slikanja. Ampak slikanje na mečken drugačen način, mi raziskujemo različne interakcije med človekom in robotom, se pravi human-robot interaction, in ena izmed teh je tudi z našimi mislimi oziroma z možganskimi signali. Naj povem, da vse te projekte, ki jih sedaj kaževa, nekako se razvija večja ekipa, no? Danes pa samo midva, pa v bistvu predstavljamo pa to večinoma midva. No, tako da pri tem projektu naj povem, da je sodeloval tudi dr. Uroš Ocepek, katerega bomo tudi kasneje slišali. Potem pa imamo tudi, povezujemo tudi s kulturno dediščino. Tukaj na primer smo razvili marionetno predstavo za ta projekt, smo razvili prav marionetno lutko, mehatronično robotnico, katero čez celo predstavo upravlja naš robot Jaski. Seveda sta zraven tudi še dve osebi, lutkarici, ampak cel lik robotnice odigra robot. In celo lutko od držala dol smo pač mi storili in tukaj je bil kar velik izziv, kajti robotska roka, tako jo imamo mi, lahko dvigne največ pol kilograma. Ne? Tako da si predstavljate, kakšne težave, kakšne izzive smo imeli in smo vse v bistvu to rešili. Tako da se v bistvu pri takšnih projektih kar veliko naučimo. Ne? Reševanja nekih izzivov in tudi veliko razmišljanja. Potem te naše, mi smo kar zelo aktivni s temi projekti, res hodimo dosti okrog, zato imamo tudi najmanjšega robota od podjetja Jaskava, da je mobilen, da ni problema, da lahko gremo na šole, na razstave, imamo gledališke predstave. In tako se je pojavil tudi velik interes in zanimanje razno raznih šol. Tako da z našim robotom hodimo tudi na šole in predvsem veliko delamo študentom, tule na sliki lahko vidite v Lincu, na Univerzi za umetnost in dizajn z magistrskimi študenti, ravno kar pa tudi zaključujemo prototipne projekte s študenti industrijskega oblikovanja. Tako da zdaj bi pa še Žanu dala mičken besede, da še on pove, on pa v bistvu tehnično, programersko mentorira naše učence. No, hvala lepa, Maša. Zdaj, ja, kot je že Maša omenila, izvajamo razne delavnice, ker tukaj je v bistvu glavni cilj, da mi raznim učencem, v bistvu na splošno publiki, predstavimo te tehnologije, ki normalno sploh nimajo dostopa do nje. Torej, recimo, robotska roka, humanoidni roboti. No in to dosežemo s temi delavnicami, izobraževanji, demonstracijami. Zdaj na zaslonu boste videli razne slike, ki so iz teh delavnic. Recimo tukaj imamo slike iz, kot je že Maša omenila, iz Linza, kjer so v bistvu razni študenti iz različnih smeri. Smo jim v bistvu predstavili, kako te robote upravljamo, kako jih osnovno programiramo. No in potem je vsak lahko svoj projekt razvil. Zdaj, te projekti so bili zelo raznoliki, točno zaradi tega, ker so iz različnih smeri. Če damo naprej. No, tule je en tak super primer tega. Tukaj je do nas prišla ena študentka in imela ena tako senzorično rokavico. No, in mi smo skupaj z njo razvili program, kjer lahko Jaskava robotsko roko v bistvu upravlja z raznimi gibi. Torej, če je roko zdignila gor, se je tudi roka premiknila. Ne? In vsi razni gibi so tudi tako šli. No in potem še razni projekti z ne samo študenti, ampak tudi dijaki, celo osnovnošolci, en kup res raznih projektov.
Zdaj, tukaj še en tak fajn primer, kjer smo sodelovali s priznanima umetnikoma Varvara in Mar in smo skupaj razvili številne aplikacije. En primer je seveda ta risanje, kot je Maša omenila, drug primer je, kjer v bistvu robotska roka išče iglo v senu. In tako mi v bistvu samo vržemo v to seno iglo, kjedarkoli, in robotska roka to na koncu tudi najde. No, tukaj imamo še pa primer našega najnovejšega robota, je pa Fanuk robotska roka. Ne, imamo že Jaskavo, zdaj smo pa tudi že Fanuk dobili. Ne? In že kar hitro smo začeli razvijati tudi svoje aplikacije. In tukaj na zaslonu tudi vidite že razne delavnice, pa demonstracije, ko smo raznim otrokom, raznim ljudem tudi predstavili. Tako je, ja. Hvala, Žan. V bistvu na tak način približujemo robotiko, ampak v tem primeru industrijsko robotiko, širši javnosti in tudi mladini. Kajti vemo, da takšni roboti so nekako nedosegljivi vsem, tako da smo nekako podpora javnemu šolstvu, pa seveda vsem tistim, ki jih zanima industrijska robotika, tako da lahko te robote spoznate pri nas v Katapult robotiki, v Katapultu in v Tehnoparku Celje. Pa pripravljamo tudi en večji festival robotike, ki bo potekal od 12. do 24. aprila, kjer bo na ogled vsi v bistvu tetle roboti, ki smo jih zdaj od njih govorila, te aplikacije, tako da se bo moč pri tem preizkusiti. In na ta način, ko približujeva industrijsko robotiko, ne le, da zgubijo ljudje strah, ampak tudi vidijo, da v bistvu roboti nam ne odzemajo, zdaj bom rekla, služb, ne? Kajti noben robot ne deluje sam, brez človeka. Da mi nekaj robota naučimo, da ga usposobimo za neko delo, sta še vedno potrebna dva oziroma trije ljudje. Ne? Tako da, in nekako najin pristop je, da ravno začnemo s takšnimi kreativnimi, malce zabavnimi projekti, da lahko so v interakciji in razvijajo aplikacije za robota, potem pa jim potem naslednji korak je pa seveda tudi za kakšne te industrijske aplikacije, ampak mi res začnemo z nekak bolj zabavnim, kajti mi menimo, uživati moraš v tem, kaj počneš in tudi pri nas nekako zgubijo tudi strah pred tehnologijo, ne samo kot roboti, ampak tudi delati z robotom, kajti ne smemo se bati tehnologije, ne, tako kot je bilo že tudi prej omenjeno, napake. Ne? Na napakah se učimo in z roboti jih je ogromno. Tudi midva sva se naučila kar veliko potrpežljivosti, kajti za delo z robotom je to zelo potrebno. Hvala. Najlepša hvala, Maša Jazbec in Žan Rajšek.